Doktor Damir Josipovič, rojen leta 1971 v Murski Soboti, je geograf in demograf. Diplomiral, magistriral in doktoriral je na Univerzi v Ljubljani. Med letoma 1999 in 2002 je bil zaposlen na Inštitutu za geografijo. V letih 2001 in 2002 se je izobraževal v tujini, v Španiji in Veliki Britaniji. Od leta 2002 do 2006 je bil zaposlen na Geografskem inštitutu Antona Melika, znanstveno-raziskovalnega centra za ZU. V letu 2006 pa v tržno-raziskovalni hiši GFK Gral Iteo kot vodja področja trgovinskih raziskav in geomarketinga. Od začetka leta 2007 je zaposlen na Inštitutu za narodnostna vprašanja. Doslej je objavil vrsto znanstvenih in strokovnih del, med njimi tudi 5 znanstvenih monografij. Dejavniki rodnostnega obnašanja v Sloveniji, učinki priseljevanja v Slovenijo po drugi svetovni vojni, popisni atlas Slovenije 2002, demografska, etnična in migracijska dinamika v Sloveniji in njen vpliv na slovensko vojsko, slovensko-hrvaški obmejni prostor, etnične vzporednice med popisi prebivalstva po letu 1991, od tega prvi dve kot edini avtor. Kot raziskovalca z področja socialne in politične geografije ter demografije ga še posebej zanimajo študiji meja, manjšin, etničnosti, rodnosti in migracij ter postsocializma. Je član mednarodnih raziskovalnih mrež Hermes in Hopes, v Sloveniji pa Politično-geografskega društva Slovenije in Pomurske akademsko-znanstvene unije. Pomurski akademik dr. Damir Josipovič je znanstvenik, raziskovalec, ker je se izobraživo in pa tudi znanstveno-raziskovalno delo po celoj Evropi. Fajn pa je, ko pa Sider z velikim veseljem pride nazaj v Slovenijo, ko njegovo področje raziskav, demografskih raziskav Slovenija, še posebej Pomurje in Prekmurje. In njegove izkušnje so ne vezane samo na znanstveno-raziskovalne inštitute, delo je tudi v gospodarstvu. In glih ta povezava je še toliko bolj pomembna, zato ker demografske spremembe lahko ključno vplivajo na razvoj gospodarstva. In to nas tudi veseli, ko zna povezati z svojim rodnim krajem, ko zna z svojim znanjem in izkušnjami pokazati, kako bi pa dalo se tudi k razvoju Pomurja še pospešiti in predvsem, kako predvideti tisto, kar je pri nas v Pomurji sikdar bilo prisotno, to so migracije. Prekmurje je tipična emigracijska pokrajina, ki je vsled svojega perifernega politično-geografskega položaja in pomanjkanja močnejšega regionalnega središča v zadnjem stoletju prebivalstvo venomer izgubljala. V Prekmurju ni niti enega naselja, ne glede na velikost, ki v zadnjih 50 letih ne bi prispevalo vsaj nekaj prebivalcev drugim slovenskim regijam. Prekmurski izseljenci znotraj Slovenije imajo v primerjavi s slovenskim povprečjem znatno nadpovprečno izobrazbeno in tudi ugodnejšo splošno socioekonomsko strukturo, ter v Sloveniji zasedajo mnoge vidne položaje. Avtor v prispevku analizira migracije prekmurcev iz Prekmurja v ostale dele Slovenije do osamosvojitve leta 1991. Posebna pozornost je namenjena tako imenovanim notranjim migracijam, ki so z prekmurske perspektive pravzaprav v funkciji zunanjih. Analiziral je sestavo po različnih znakih, kot so starostno-spolna, izobrazbena struktura in struktura po ekonomski aktivnosti. Avtor zaključuje, prvič, da so se poglavitni dejavniki za izseljevanje iz Prekmurja oblikovali in utrdili že kmalo po drugi svetovni vojni. Drugič, da izseljevanje ni ustavila niti decentralizacija industrijske proizvodnje v okviru doktrine policentrizma. In tretjič, da so tako imenovane notranje jugoslovanske migracije pri Prekmurcih delovale na enak način kot zdomstvo, kar je rezultiralo tudi v dokončnosti izselitve iz Prekmurja. Dostakrat se Pomurci, prekmurci. V Sloveniji srečamo z svojimi rojake, čujemo glas in se začnemo pogočavati, zvejmo, ko so odišli iz Prekmurja pred leti in se za življenje postavili na Indri. Torej, migracije, odhajanja z Prekmurja so ne bile samo po prvi svetovni vojni, recimo v Ameriko. Liki vidimo, ko imamo tudi dosti notranjih migracij znotraj Slovenije. In te stvari je fejs dobro raziskoval pomurski akademik dr. Damir Josipovič in na te stvari, da nas v gnešnjem predavanju tudi na zelo prijeten in takšen plastičen način popelil nam predstavo in nam dal tudi k misliti, zakaj so se stvari v Prekmurji razvijale tak, kako so se.
Jaz sem se za to leto odločil, ko bi malo preštudiral, za voljo toga, ne, kaj pazuje tudi takše združenje, ne, kaj to poskuša nekak zbrati v kuper nazaj vse te ptice selivke, ne vem zdaj, če je to tudi pregovor. Pa sem jaz se malo pozabaval z popisom iz 91. leta, kaj je v bistvu zadnjen takši popis, ko mi lejko takše sorte analize napravimo. Ov popis iz 2002. leta je že malo inočeši, imajo, mislim, metodološko so več ne bili beleženi kraj rojstva na takšen način, kako je to bilo za 91. leto. Ne? No, idemo dole, ko ne svali vreme. Ja, to je zdaj res maličko, jaz moram tudi se ustopiti. Z ovoga kraja, da leže. Skratka, štel sem samo tako približno preleteti malo strukturo tej ljudi, ko so bili na primer rojeni, ali pa bilo ob njihovem, po njihovem rojstvu prvo, njihovo prvo stalno bivališče prijavljeno v Prekmurju. Se pravi, to je zdaj bila moja ciljna populacija in jaz sem zdaj to analiziral, komu so se vse oni selili, ne nujno, ko so ravno šli v notranjo Slovenijo, lepo so imeli še druge postaje vmes, ne. In te sem pa še štel jih nekako spraviti agregirati, ne, v eno skupino in jo tudi malo analizirati po starosti, spolu, po izobrazbi, pa po ekonomski aktivnosti. No, tu vidimo recimo Prekmurje, ne, to je v bistvu to so zdaj območji Lendave pa Murske Sobote, se pravi te dve bivši občini, danes so bradni enoti. In vidimo, kaj je 91. leta bilo 90 tisoč prebivalcev v Prekmurju. Dnes jih je 5 tisoč približno menje, je pa istina, ko se je vmes spremenila on dvakrat, trikrat, če ne več, definicija prebivalstva, tako pa tu notri so šteti tu izdomci, ko so bili 91. leta v tujini, ne, če bi zdaj mi vse izdomce v odšteli, te bi tu moglo biti ono 83 tisoč ljudi. In če zdaj gledamo, ko je po novi definiciji Prekmurje okolik 86 tisoč ljudi, se pravi, ko je v bistvu upad od te cifre, ko jo tu vidimo, ne, ali pa od popisa 2002, po drugi strani je pa tista populacija, ki se šteje v prebivalstvo, pa je v bistvu zdomska manjša dnes. Ne, ker mora veljati pogoj, ko je običajno bivališče, bar eno leto mora biti več kot eno leto, ko se več ne šteje v lokalno prebivalstvo. No, tu vidimo, da je bilo iz Lendave 3800, se pravi skoro 4000 ljudi izseljenih v druge dele Slovenije. Jaz sem to mi pravil notranjo Slovenije, ne, to ne pomeni zdaj, kaj je Prekmurje ravno zunanjost, samo je res takši periferni del v vsakšnem smisli in kljub državi od 91. leta naprej je to še izda fejst periferizirano območje in velika, v bistvu slabi demografski pogoji so tudi zavoljo toga, ker je zavoljo urbanizacije v 60-70 leta je prišlo do fejstvistikih deležov starejšega prebivalstva. Se pravi, to je 65 plus. Ne? No, in vse kipa, če gledamo, 91. leta je bilo malo več kak 14 tisoč prekmurcov v drugih občinah Slovenije. Če gledamo pa zdaj procentualno, je pa delež migrantov, ne, v Mursko-Soboški občini bil večji, kak recimo v primerjavi z Lendavo. Po drugi strani je pa imela Lendava večji delež zdomcev, ne, se pravi, to je ta cifra, te delež, ne. Se pravi, iz Lendavske občine, ki je imela večji delež, naprimer tudi mađarsko govorečega prebivalstva, se je večji delež usmeril v zdomstvo, ne, v primerjavi z ovimi, ko so šli v bistvu v druge dele Slovenije. Ne. Tu moramo zdaj tu računati s tem, da eno je bila urbanizacija, industrializacija in ti procesi. Kako bom pa kasneje pokazal, je pa analiza kaže, da struktura migrantov je v bistvu dokaj podobna. Ovi, ko so šli v zdomstvo, pa ovi, ko so šli v druge dele Slovenije. Se pravi, je pa to metodološko fejz aktivno spremljati, ker so eno so notranje migracije in jih je teže beležiti, ko so obstajajo tudi selitve znotraj naselja, ne, pa znotraj velikih mest, ko se te, v bistvu, obstaja selitev, ampak ker je status
naselja isti, se pravi Ljubljana je naprimer Ljubljana, mi tu ne moremo toliko te intraurbane premike beležiti. Ne? No, te tu naprej reko vidimo, da je še delež od vseh migrantov, ne? Pa še delež žensk. Ne? Tu vidimo, da je v bistvu delež žensk bil relativno višji, se pravi nadpolovičen, se pravi nadpovprečen. No, če zdaj pogledamo, kamo so se konkretno najbolje, kje se je to najbolje pokazalo, se pravi, efektivno, štero območje, štero občino bivšo, so se največ selili. Tu vidimo, da je največji delež v Radgoni, občina Radgona, kar je logično, ker je to ista gnje statistična regija, prelije pa to tudi bilo Pomurje, in seveda Radgona in Ljutomer tu prednjačita. Zanimivo pa je, da se pa pojavljata na tretjem in četrtem mestu Piran pa Kočevje. Ne? To je, zdaj lahko se polemizira, za voljo koga je to tak, samo je pa trebej tudi upoštevati to, kaj je italijanska manjšina, se je precej zmanjšala po drugi svetovni vojni in tu je prišlo tudi delno do kompenzacije enega dela, mislim, to so male cifre v bistvu, ne? Tistih primorcev, ki so se v času rapalske meje preselili v Prekmurje, pa je en del potem se nazaj preselil bliže nekako nekim mentalnim domovinam. Ne? Pri Kočevju je pa podobna zadeva, da se je poskušalo nazaj naseljevati prebivalstvo in urbanizirati ali pa nekako revitalizirati del, ko so se Kočevarji izselili. Potem seveda sledi Maribor, to je konglomerat teh šestih bivših občin, se pravi vključno z Rušami in Pesnico. Normalno, to je bilo včasih tudi upravno središče, tako imenovane mariborske oblasti v prvem desetletju obstoja kraljevine Jugoslavije in to je tudi najbližje univerzitetno, večje univerzitetno središče in je tudi bilo logično za pričakovati, da so se ljudje po šolanju dejansko tam zadržali dlje časa. No, zanimivo je, da se pojavlja Nova Gorica, ne, tukaj vidimo, in je na nek način podobna zgodba kot s Piranom. Potem pa seveda naslednji velik center za prekmurce je Ljubljana. Moramo povedati, da v Ljubljani je seveda število prekmurcev večje, ne, ampak seveda, ker je toliko večje mesto od Maribora, je skladno s tem delež nekoliko manjši. Je pa to še zmeraj velik del. Potem me je zelo presenetil podatek, da je v Škofji Loki relativno močna prekmorska skupnost in to me je pravzaprav začudilo, ker v bistvu sem to nekaj čakoval. Ne? No, za Domžale sem približno si mislil, kaj bi lahko bil večji delež za voljo Depale vasi, to je v bistvu en del naselja Tanje Gratov, ko so se v 50. letih zidarje iz Prekmorja ta naselili in tako je ena takša relativno kohezivna skupnost tam gratala. Ne? No in dodal sem še Ravne na Koroškem, to bo tudi verjetno za voljo industrije in drugih razlogov. To je v bistvu nekako prva deseterica občin bivših občin. No, če pogledamo po starosti, je logično, da ne moremo beležiti, ker je to popis 91. leta, ne moremo beležiti starejšega prebivalstva, ker je pač so že na, zaradi starosti jih je velik del tudi že umrl. Kolega, bi moral počasi že prekinjati. Ja, no, skratka, bom preskočil. No, skratka, mogoče je tukaj ena zanimiva zadeva. Ne, da, ta starostna struktura pravzaprav pove, kdaj so bili vrhunci izseljevanja iz Prekmurja. Se pravi, okrog 60-ih let, ne, konec 50-ih, začetek 60-ih. No, to je pa ena karta, ki mi je nekako bila zelo všeč in sem se odločil, da jo vključim notri. Območja, ki so dala največ v absolutnem smislu prebivalstva drugim delom Slovenije. To je Zahodno Goričko, ki je v procentualnem smislu dalo še več. Tudi mogoče so nekoliko varljivi tile predeli svetlo-rumene in modre barve. Treba vedeti, da je tu bila depopulacija pravzaprav najmočnejša in so bili deleži izseljenih v primerjavi z celotnim prebivalstvom tega naselja še pravzaprav dosti višji. In potem ta del, ki je v bistvu logično deloma doprinesel tudi k prekomurskim preselitvam, naprimer v območje Gornje Radgone pa Ljutomera, večina seveda teh ljudi pa se je napotilo v večje centre, kot so Maribor in Ljubljana. To je pa ena taka
rahla, mislim, tak poskus schematiziranja te večstopenske migracije. Več kot 10% vseh prebivalcev, ki se je iz Prekmurja preselilo v notranjo Slovenijo, je uporabilo neko umestno postajo. Bodi si, da je bila to recimo tujina, bodi si so bile pa to druge republike. Največ seveda jih je šlo preko Hrvaške in tudi preko Srbije zaradi Vojvodine. Vojvodina je bila relativno tudi interesantna, ne vem, mogoče tudi deloma zaradi mađarskih prebivalcev in so se iz Vojvodine potem naknadno preselili v druge dele Slovenije. No, če zaključim, migracijski prispevek Prekmurje je pravzaprav zelo velik. Govorimo o tem, da je v Sloveniji približno 0,8% prebivalstva iz Prekmurja v drugih delih. Seveda, prispevek tega prebivalstva je bil nadpovprečen, če se tako izrazim, kaj to pomeni, da so recimo dosegali višjo stopnjo izobrazbe, da je bila recimo tudi bolj ugodna ekonomska struktura teh prebivalcev. Skratka, to je vendar bil en zelo pomemben in propulziven sloj ljudi, ki se je preselil, tako da je v bistvu primankljaj, ki ga je zaradi tega čutilo Prekmurje, zelo velik in nekako sem ga ocenil, da je demografsko v zadnjih 50 letih nekje med 30 in 40 tisoč prebivalcev minusa tukaj, ne, če gledamo Prekmurje. Prekmurje je eminentna emigracijska pokrajina. V obdobju do razpada nekdanje skupne države Jugoslavije se je na različne konce Slovenije izselilo skoraj 15 tisoč prekmurcev, kar pomeni, da je Prekmurje merjeno z demografskim primanjkljajem prispevalo kar 40 tisoč prebivalcev drugim slovenskim regijam, ne upoštevajoč pri tem izseljevanje v tujino in zdomstva. Na podobnih področjih raziskuje o pomurskem akademiku dr. Damirju Josipoviču še naslednji član PAZU, pomurski akademik dr. Janez Malačič.